Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v današnji oddaji Aktualno. Kot vsak teden bomo govorili o aktualnih temah v politiki, kaj je novega prinesla nova vlada, kaj se dogaja na političnem področju, kaj je za pričakovati, kakšne so ocene z nocojšnjima gostoma, Petrom Jančičem in Mitjo Iršičem, pozdravljena. Zdravo. Seveda tudi pa z mano tudi sovoditelj Aleksander Rant kot zmeraj. Dobro večer. Ja, tako, zdaj lahko rečemo danes, vlada praznuje 14 dni, kar je nastala, oziroma v sredo pred 14 dnevi je bila imenovana, izvoljena. Je mogoče tako za uvod, vem, da seveda 14 dni ni veliko, ampak vseeno, kaj, gospod Iršič, kaj ste pričakovali, oziroma kako ocenjujete to, kar se zdaj dogaja? Se je vlada lotila stvari na prav način, je pričakovati, da bo to vladanje uspešno ali je morda obratno? No, jaz lahko vlado primerjam z prejšnjo, v kateri sem tudi sodeloval. Ne? In jaz vem, da prejšnja vlada je začela svoj mandat v korona krizi. Ne? In jaz vem, da prvi teden so bili prvi PKP že pripravljeni. Mislim, da v 10 dneh so že bili potrjani na vladi. Ne? Potem v času drugega tedna so se začeli že piljanje tistega prvega PKP-ja, upoštevale so se pripombe in pripravil se že drugi PKP. V času, ko je bil sprejet drugi PKP, so se že pripravljali predlogi za tretji PKP. Ne? Zdaj smo v prva dva tedna, ne? nekje na tem področju, kjer smo že mi pripravljali tretji PKP. In zaenkrat se še nič ne dogaja. Zaenkrat poslušamo še samo o kadrovskih tsunamijih, ne? Poslušamo o zvestih kadrih, kdo je sodeloval v Janševi vladi in kdo ni. Zaenkrat, jaz bi rekel, da sem zaenkrat pomirjen, da se vlada ukvarja samo z kadrovskimi zadevami, ne pa z svojim socialističnim koalicijskim programom. Zdaj, ko smo videli... Jaz bi nekaj zdal. Zdaj, da je precej hujše od tega, kar je kolega povedal, ne? Vlada je prevzela oblast v nekem narodnem času, zelo podobno tistemu, kar smo že nekoč videli, ko je vlado prevzel gospod Borut Pahor. Vidimo nekaj hud gospodarski preobrat na svetovnem nivoju, ne, recesijo celo. Ne. Vidimo hudo inflacijo po Evropi, po Ameriki. Ne. To so, tudi spon energetskih cen, to so tako rekoč izredne razmere, ne, ko bi vlade morali hitro reagirati. Zdaj, kaj je bila do zdaj glavna prioriteta nove oblasti, ki v resnici ni bila napovedana pred volitvami in ni bila te zamenjave, ki so običajne. Glavna prioriteta te vlade je bila, da je skušala število ministrstev povišati za 5. To je neverjetno. Za več kot tretjino bi povečali število ministrov in to, da bi naredili nove prioritete v tem času, ko so hude ekonomske pa gospodarske težave pred vrati in sicer se bojo oni ukvarjali z dolgoročnim projektom, kako se soočiti z segrevanjem ozračja in s takšnimi temami. Ne? Jaz mislim, da večino medijev ima ta nova vlada tudi za razmage, pa tudi sicer ne, za seboj. Ne? Mislim, da je to zelo slabo, ker jim noben ne pove. In zato tudi ne morajo odreagirati kot bi morali. Ne? In opustiti te sanerije in se začeti ukvarjati s problemi, ker če se ne bodo ukvarjali s problemi, bojo končali točno tako, kot je Pahor končal. Vlada mu je čez čas zaradi popolne nesposobnosti in vse splošnih notranjih sporov, ki niso mogli nič narediti, razpadla. Ne? To se jim tudi tukaj lahko zgodi. Zdaj, na enem področju, kjer stiska ni tako strašna, ne? Smo celo to pomankanje vodenja pa smeri že opazili. Ne? To je pa dilema Ukrajine, ne? Ker je gospa Fajonova pred volitvami prejšnjemu premieru rekla, da bi ona ne šla v Kijev, ampak da je treba iti k Putinu. Moskvo, ne? In da bo tam, da se tam rešijo vsi problemi. Ne? Zdaj je zunanja ministrica, 2 tedna ni šla nič v Moskvo. Ne? Dobila je pismo nekdanjega predsednika Milana Kučana, ki zahteva, da mora iti v Moskvo in da moramo nehati z orožjem v Evropi podpirati Ukrajino, pa doseči mir, da bi lahko Rusija obdržala čim več ozemlja, zdaj malo mora biti pretiravan. Druga skupina je potem napisala drugo pismo, zelo različnih posameznikov, različnih skupin, ki so v bistvu podprli politiko prejšnje vlade, da je treba podpreti evropsko perspektivo Ukrajine in obrambo Ukrajine pred to hudo agresijo. Ne? In zdaj, kako se je vlada odzvala, ne, tu smo odvidli to nedejavnost. Ne?
se bojo naredili neko razpravo v parlamentu, kjer se bojo poslanci menda pogovarjali. To je premier povedal. Ne? On mora jutri povedati. V parlamentu bojo seveda poslanci delali, ker še posebej, ker jih ima on 41, tisto, kar bo on povedal. Če on ne ve, kaj bi rad, tudi poslanci ne bodo vedli. Ne? Pa tudi sicer se lotevajo problemov z ustanavljanjem delovnih skupin. Ne? Ja, zdaj tako, ustanovili smo delovno skupino za draginjo, ustanovili smo delovno skupino za energetiko, delovne skupine, za zdravstvo je ustanovljena... Strateške svete celo, ne? Pa spomnimo se, kako je bilo strateškimi sveti, ko jih je prejšnja vlada ustanavljala. Brez veze. To ne bo nič. Ne? Bodimo iskreni. Tudi prejšnja vlada je ustanavljala svete, ne? Ampak ti sveti so bili operativni. V enem tednu so bili predlogi na mizi. V roku 14 dneh so bili ukrepi sprejeti na vladi in so se že izvajali. Ne? Zdaj, strateški svet je lahko takšen, ki ga očitno namerava ustanoviti ta vlada, ne? da bo razpravljali najprej o Rusiji, ne? Potem o draginji. In kaj se iz tega najbolj vidi? Ne? Recimo, ko je prvič nastopil premier Janša, ne? Je nastopil z neko vsebino. Ne? Povedal je, kaj je korona kriza, na kak način se jo moramo lotiti. Ne? Enako pri ukrajinski krizi. Ne? Zaprtje zračnega prostora, ne? Kar še zdaj nekateri strokovnjaki pri NATO pravijo, da bi bila mogoče taj to prava odločitev. Ne? Bila je neka vsebina, ki je pri Golobu ne vidimo. Imamo občutek, ko da ne ve, kaj govori. Ne? On je pač v tistem svojem svetu, kjer želi privatizirati to svoje energetsko podjetje. Kaj drugega od njega še nismo slišali kot to. Ne? In imamo občutek, ko da ne pozna vsebine ali ga pa vsebina ne zanima. Ne zanima ga zunanja politika, ne zanima ga energetska kriza, čeprav je to nenavadno glede na to, da je on vodil energetsko podjetje. Ampak v tem trenutku, res je to, ne, da je problematično, da v času, ki je zelo podoben korona krizi, da ustanavljamo svete, ki bojo najbrž delovali več mesecev, preden bojo prišli kakšni ukrepi. Ampak po drugi strani sem pa vesel, da se še niso začeli pripravljati radikalni ukrepi, ki jih je predlagala stranka Levica. Ne? In od progresivnega davka do obdavčenja nepremičnin in tako dalje. Očitno je zdaj tudi, ne, da bo tudi tale zakon o dohodnini, da bo mogoče malo prespali, ne, ker tale obljuba o znižanjih plač, ne, je vseeno malce politično pretežka, da bi jo po mojem prestali brez padca popularnosti. Tako da sem nekako optimističen, da se bo ta vlada nekako fikusirala, tako kot se je Šarčeva za tistimi 5-minutnimi sejami in upala, da bo pač na valu optimističnosti preždela mandat. Ne. Res pa je, da bo zdaj to teže, ne, zato ker Šarec je vlada v času konjunkture, zdaj pa so drugačni časi. Ne. Jaz bi to bil vendar manj oster. No. To, da premier zdaj ni šel takoj za te zahteve Kučana ali pa za tisto, kar je gospa Fajonova govorila pred volitvami, ne, da je treba iti k Putinu, ne. A pa tisto, kar so protestniki govorili, da je pravi problem NATO, ne. To je dobro, da ni šel za to. Problem je v tem, da tudi njegovi poslanci, pa niti javnost, ne ve, kaj je njegova vizija. Ne? To je problem tega, da govori, da se bojo v parlamentu šele začeli pogovarjati o tako pomembnem vprašanju. Ne? Ali bomo v Evropi edina država, ki bo potegnila z Orbanom, ki ima neke objektivne razloge za to, da Ukrajini ne pomaga, ker ima tam neko manjšino, ki ima težave. Ne? Mi teh težav nimamo. Ne? Mogoče tudi se zasluži, kaj lahko reče, da ima težave na področju dobave nafte, ki nima stika z morjem, kot še nekatere sosednje države. Mi tudi nismo takšni. Mi imamo morje, mi lahko pridemo, ne, do nafte na druge načine. Ne. Ampak tu te vizije ni. Ne. Drugič imamo dejansko koalicijo, v kateri so, pač, so rekli, da so za izstop iz NATO. No. Levica je za izstop iz NATO, imamo obrambnega ministra skupaj s svojim državnim sekretarjem Črnčecem, ki razlaga, da ne bomo izpolnili zavez NATO z nakupom 8-kolesnikov, zato ker pač oni mislijo, da to ni dobra rešitev, je pa bila dogovorjena v NATO, so strokovnjaki NATO in v preteklosti, ko so oni vladali, ne, levosredinske vlade. In niso do zdaj, tudi v preteklosti je bil gospod Šarec premier, takrat niso alternative za to ponudili. Ne? To je na nek način popolnoma neresna politika za neko državo, ki bi rada bila resna. Ne? To so problemi za premiera.
premier bi moral ponuditi odgovore, vizijo, da bi sodelavci vedeli, kva delati, pa da bi tudi država vedela, kaj počne. Mi imamo danes državo, potem prevzemamo oblasti, ker dejansko ne vemo, mislim, tudi on ne ve še točno, kam hoče. Zdaj je presenetljivo, sam najbolj presenečen prišel na oblast, tega niti ni pričakoval, ne? In zdaj proba reševati pač to situacijo, pa točno ne ve, kako bi, je pa to za državo. V tem položaju, ko imamo potencialno svetovno gospodarsko krizo, ko gre inflacija, cene v nebo, ne? Vojno nedalec stran je zelo tvegano. In tu bi morali, jaz to, kot sem rekel, mediji bi morali upozoriti na te probleme, biti kritični do vlade, ne glede na to, da ni 100 dni in to ti največji, ne, ki so v resnici strahovito prijazni, kjer, kako sem jaz videl, recimo na javni televiziji, tam se v glavnem ukvarjajo s tem, kako bi ukinili neko oddajo Panorama. A se predstavljate, to je zdaj največji cilj novinarjev javne televizije v teh nevarnih in pomembnih časih. No? Če smemo samo v medijih eno besedo spregovoriti, mogoče oba. Ne? Zdaj vemo, kako je bilo pred dvema letoma in pol. Vemo, ko so se začeli najprej, mislim, da je bil krizni štab, pa potem, ko so začeli sveti ustanavljati in tako naprej, ko so se spostavila ministrstvo, ko je bil prvi PKP, ne, smo samo poslušali, to je vse prehitro, spustili ste ne vem koliko ljudi, tralala, nič ne bo in potem je bilo. In se je dopolnilo, Ampak smo vedno poslušali, to ni nič, to ničesar ne rešuje, vlada dela slabo, potem tiste maske so počakali en mesec, pa so potem začeli, ne. Ampak vseeno, danes imamo pa mi ministra za zdravje, ki je do prejšnje srede napovedal vložitev interventnega zakona o zdravstvu, ki bo rešil vse, ki bo 500 milijonov najdel. Ne? In potem imamo en teden kasneje situacijo, ko mediji govorijo, ja pa sej, to je kompleksno področje, dajte razumeti, se ne da. Ne? Potem imamo obljubo, če se prav spomnim, da bo Golob uveljavil zakon, ki bo izbrisal Janševo vlado, preden bo sestavil vlado. Ne? Spomnimo se, takrat je prišel ven Svetličarne, je rekel, mi bomo najprej ta zakon civilne družbe uveljavili, potem bomo pa šele razmišljali o vladi. In zdaj imamo popolno nasprotje tega, interventnega zakona o zdravstvu ni, pride premier, reče sem ustanovo skupino, ki bo to premlela do 15. julija, mediji nič, ne? Potem imamo ta zakon civilne družbe, ga ni. Imeli smo štiri izredne seje. Mi ne, da je to slabo, ampak se ne dogaja. Ne, imeli smo tri izredne seje državnega zbora. Izredne, na nobeni ni bil. Niti na redni. Ne? Se pravi, samo kadrovske spremembe so bile. Ampak občutek pa je, kot da, pa dober, kmetje nimajo za krmila, hrana je dražja, bencin je dražji, dražijo se energenti, ampak iz medijev imamo pa nek občutek, kot da je vse super, kot da smo v neki Indiji Koromandi. Jaz takih člankov jaz se ne spomnim izpred dve let pa pol, da bi, ne vem, pisali, pogledajte, kako Janša dobro zgleda v kopalki. Predstavljajte si, da bi Janša pred dve leto pa prišel pred parlament, pa bi povedal, da bo prva naloga parlamenta depolitizirati vse medije, ki so do vlade kritični. No. Ne, to bi, ne, tu imeli danes, ko so malo tudi težavi. Zdaj, večina v medijih saj sicer razume, da premier s tem ne misli teh medijev, ki so njemu naklonjeni, da ti bojo še naprej lahko politični in ga bojo podpirali, ne? Ampak da misli sam kritične. Ne? Ampak težava takih sporočil je, da pa niso vsi taki eksperti, da bi razumeli, kaj je za tem PR sporočilom mišljeno, da to mislijo resno. Ne? Da je treba depolitizirati medije in da se medije več ne smejo ukvarjati z državno politiko. Ne? Mediji so pa v resnici temelj tega, o čemer smo prej govorili, neke civilne družbe. Pri nas so si ta prostor civilne družbe so zasedli neke skupine, ki so ga v bistvu okupirale in so se same sebe razglasile za civilno družbo in vse druge poskušali odstraniti. Ne. Še največji problem pa je, da so te skupine v resnici ustanovili politiki. Ne. LDS jih je ustanovilo, Mirovni inštitut pa to. In to točno s tem namenom, da ta prostor civilne družbe, ne, to so vedeli še iz prejšnjega sistema, ne, zasedejo. Ne. To je treba biti zelo pazljiv, ne, da kot moderna zahodna družba še naprej delujemo in se zavedamo teh razlik, ne, da imamo na eni strani medije, ki konstituirajo skupaj z široko javnostjo neko civilno družbo, da imamo na drugi strani različne nevladne organizacije, ki so pogosto tudi politične. In to, da se ti razglašajo za neke predstavnike civilne družbe,
To ne pomeni, da so oni res neka civilna družba. To je treba biti zelo pazljiv. Ne? Ne, da če je nekdo sin ali pa hčerka od nekega politika iz preteklosti, to še ga ne identificira kot takega, če se samo razglasi za to, kar smo lahko videli. Ne? Ker je bilo tudi značilno za neke proteste zadnji dve leti pa pol, ki so zdaj nenadoma zginili, ne? Ker so bili politični. Jaz glede te razlike, kako mediji obravnajo levo pa desno vlado, mislim, vsi vemo, da se to dogaja. Ne? Tudi ljudje na levi vejo, da so ljudje bolj prizanesljivi do levih vlad kot do desnih. In jaz to velikrat poslušam tako po kavarnah ljudje, ki se pogovarjajo. Ne? No in se pogovarjajo, ja, a veš, zdaj pa Goloba pa obravnajo čisto drugače, ko pa so prej Janša. Pa drugi rečejo, ja, pa zdaj je pač leva vlada, prej pa bila desna. To je neka slovenska normalnost, ne? Ki se je zakorenila in zdaj to ljudem ni nič posebnega, da so ljudje manj kritični do leve vlade kot do desne. Zdaj, to se jim zdi normalnost. In to je velika težava. Ne? Zato, ker mediji pri levih vladah ljudje niti ne pričakujejo od njih več, da bojo čuvaji. A ne? Zato, ker so se že tako navadili, da bojo imeli drugačne vatle do leve kot do desne vlade. In zdaj je mogoče naloga desne politike, da ljudem razloži, da za njih bolje, če je na oblasti desna politika, ker so njihovi interesi bolj zastopani, ker bojo mediji res postali čuvaji. Na levi pa ne. Na levi bojo pa zastopniki parcialnih interesov. In jaz mislim, da tega ljudje se ne zavedajo. Recimo, ko se take pogovore, jaz jih vsakodnevno slišim v kavarnah, ljudje to govorijo v takem posmehovalnem tonu, ampak ne razumejo, kaj je tu zadaj. Ne? Uh-huh. Da mediji v času, ko je leva vlada, ne zastopajo več njihovih interesov na enak način, kot takrat, ko je desna vlada. Ne? Druga stvar pa je to, kar ste omenili glede teh manipulacij, medijskih manipulacij, ko je na oblasti desna vlada. Ne? Jaz se pač spomnim takih res specifičnih stvari, kjer ne bi mogel reči, da je desna, da so mediji lagali, ampak so zavajali. Recimo, jaz se spomnim, ko se je proračun ministrstva za kulturo leta 2020 se ni spremenil, ampak je ostal enako leta 2019 v času konjunkture, ne, kar je bil velik uspeh. Ampak je bil za 8 milijonov evrov manjši, zaradi tega, ker so se določene dejavnosti se niso mogle izvajati in se je prenesel na naslednje leto. Ne. In mediji so pisali o 8 milijonih, ki jih je ministrstvo za kulturo odneslo kulturi. Ne. Oziroma je kulturo, Janševa vlada želi kulturo uničiti, oziroma jo onesposobiti. A ne, to so take male stvari. Ne. Se v resnici je bilo res 8 milijonov evrov manj proračuna. Najdeš tudi dosti večje. Ne? Ena največjih, pa najbolj celo komičnih, je bila tisto, kar sem prej omenil. Ne? Ta predlog vlade, da bi na začetku mandata za 5 povečala število ministrstva. Ne? In imeli s tem nenadoma vlado, ki ima v Evropi največ ministrstv sploh. Mislim, da ni druge, ki bi jih imela toliko. Ne? Zdaj, 20 let nazaj je Drnovšek, kot smo že imeli tako dosti ministrstv, smo bili tako ekstremne, je to znižal in je takrat pojasnil, pač, da je to absolutno neracionalno. Ne? In so takrat, in to je naredil po volitvah, ne? In so takrat isti novinari kot danes o tem poročali. Da je to neracionalno, da je bilo v bistvu treba še bolj zmanjšati, ampak takrat se ni dalo. Ne? In so strokovnjaki to pojasnevali. To je bilo vse v medijih, o tem se je pisalo. Zdaj, ko je prišel predlog v popolnoma obratno stran, pa pazite, ni nov. Šarec je v prejšnjem mandatu poskušal drastično povečati število državnih sekretarjev, namestnikov ministrov, da bi jih vsak minister lahko imel kar 4, ker sam ni zmogel. Ja. Ne, ker bi sami take nesposobne ministre. Ne? Kako so se pa tu mediji odzvali? Ne? Odziv največjih medijev je bil, da so kritike ideje, da se poveča število ministrov vladi, ministrstv vladi iz 14 na 19, da je to nagajanje opozicije. Paste malo, no. Da je opozicija kritična, je logično. Da pa tu ni nobenega temelja za resno razpravo. To pa ni res, to tudi ljudje vejo. Ko gre za prevzem oblasti, je logično, pa ko je nekdo zmagal dovolitev, da so seveda mediji niso ubijalsko kritični, ne more biti. Je prav, da nova vlada prevzame oblast, ne greš takoj vpit, da gre za cunami, kar se je delalo vse pri desnih vladah, ne? Ampak pri takšnih stvarih, ne? Ne, jaz sem nedavno bral celo gospoda Pirnata, ki velja za pravnika bolj leve usmeritve, ne? Ki je izjemno ostro kritiziral to,
to ravnanje, nepremišljeno ravnanje v resnici. Ne? In če bi mediji to bolj ravno si upali povedati in bi, ne, pogledajte, ta reakcija, ne, da gre za nagajanje opozicije, to v največjih medijih, vseh, Pop TV, RTV, ne, vsi, vse so novinari kot račke to ponavljali. Ne. To kaže, da imamo medije, ki so popolnoma podrejeni politiki in imajo nobene hrbtenice. Ne, to pa je več kot očiten primer, oprostite, nerazumne politike. Ne, to tudi ni bilo napovedano pred volitvami. Ja. Jaz se ne spomnim, da bi ena od levih strank rekla, takoj po volitvah bomo za tretjino povečali število ministrov, kar rabimo več prostora, da zaposlimo svoje kadre. In to bo naša prva prioriteta. Glejte, to je noro. No? In potem, ko se jim je to ustavilo, ne, pri hitrem prevzemu oblasti, so začeli celo govoriti, da jim skušajo s tem iz opozicije onemogočiti prevzemu oblasti, ker je bila čista laž. In so to novinari ponavljali. Poslije pa je pokazalo, da so lahko brez težav prevzeli oblast z rekordno hitro, pač z nespremenjenim številom ministrov. Če se ni spreminjala opozicija. Ne? Mediji so opozicijo obtožili, da spreminja ureditev, ne, in da je zato kriva za težave, ki jo je v resnici vlada delala. Glejte, te stvari mediji ne smejo delati, ljudje, ne sme se lagati ljudem. Kak je bil naslov, mislim, da je bil Delo ali Večeru, da Golobova vlada krepi, kadrovsko krepi. Kadrovsko krepi. Jaz se iskreno se bojim, ne, da bo ta rekord pri postavljanju vlade edini uspeh te vlade. Ampak, zdaj, če gremo malo na gospodarski del, govorimo, že nekaj časa se govori o draginji, o izjemni inflaciji, prehrana gre gor, vse gre gor. In ko govorimo o komentiranju medijev, ne, se je Golob ali pa Han, oziroma usklajeno so rekli, rešili bomo prehransko draginjo tako, da bomo pozvali trgovce, da bodo znižali marže. Ja. To bo ukrep, ki bo rešil ta problem. Ne. Zdaj vsak kolikor to racionalen novinar ve, da je to bedarija, ne? Da se to ne more zgoditi. Ne? Jaz mislim, da bi ti ljudje si mogli najprej pogledati bilance Lidla, Hofera, Spara, ne? In bi videli, na kakaj papirnato tanke marže obratujejo ti vele trgovci. Ne? To so podjetja z milijardnim prometom, več milijardnim prometom imajo na koncu včasih po 100 tisoč, pa milijon profita. To so industrije, ki so povsem na robu tega, da bojo v izgubi. Ne? In takih zelo težko privijati. Enako z No, zdaj, recimo v energetiki, v GNI-ju, se gotovo dalo. Ne, to hočem reči. V GNI-ju imajo veliko rezervo, tam zdaj izplačujejo, če jaz prav razumem, 2-milijonsko nagrado bivšemu direktorju, ne, ki je iz teh marš. Ja, ampak trgovosti pa dejansko komaj na škrge dihajo. Konkurenca je huda, ne? Tako. In zdaj, to je zdaj za eno socialistično vlado, bi to mogla biti res nebesa, zato ker oni bojo zdaj lahko izvajali svoje intervencionistične politike. Ne? Zdaj bojo trgovcem rekli, imeli bojo price controls, trgovcem bojo rekli, taka mora biti vaša cena keksov, takšna mora biti vaša cena čipsa. Ne? Kljub temu, da je cena krompirja na trgu 250%, taj te je 2019. Ampak to je še druga težava. Ne? Na kak način se ta vlada tega loteva? Vlada bi rada intervencionistično posegla v cene. Tam, kjer bo to trgovce res bolelo. Ne? Tam, kjer bo industrijo bolelo. Ampak imamo pa en zelo, zelo praktičen ukrep, ki bi ga lahko sprejeli jutri. Znižamo DDV. In to bo rešilo potrošnjo. To pa ne. Ne? Lahko ga znižamo na predkrizno raven, ne? Ker zdaj še vedno krizni. Ne? Ok, Janševa vlada ga pač ni mogla znotraj te korona krize, ne? Ker so res bile izredne razmere. Ampak danes bi ga pa lahko. Ne? To je davek, ki bo res koristil potrošnji. Ne? V času te inflacije DDV se lahko zniža v enem tednu. Jaz mislim, da je šlo pri tem govorjenju bolj za kot pri ustanavljanju te komisije v državnem zboru, ki bo govorila o odnosu do Ukrajine, za enostavno zakupovanje časa. Ne? Oni se bojo nišlo za to, da bi realno posegli v Lidl ali pa Hofer, ker to ne morejo. Ne, rekel se bojo z njimi dogovorili. Ne, ne more se tu dogovarjati. Pa da bojo znižali cene kmetom. Luka Mesec je točno rekel, ko so podpisovali pogodbo, je rekel, znižanje DDV-ja ni rešitev, ker bodo trgovci zvišali marže in bomo na istem. Ja. Domače povedan, trgovci so brabe, zato mi ne bomo snižali DDV-a. Dejansko so si javno verjetno kupovali čas in šele iščejo, kaj bi naredili, ni pa lahko najti rešitve, se jih nimajo
Nikjer, v bistvu. Ne? Ampak recimo rešitev je bilo veliko. Rešitev za cene goriva pa ni regulacija. Ne? To bo zdaj ukil regulacijo. Ja, Golob je imel rad regulacijo. Je pa Golob... mislim, da je pa še prostora v trošarini. To bi se pa dali rešiti. Trošarina je ena stvar. Potem ti okoljski davki, ki predstavljajo kar konkreten delež litra goriva. Ne? Tudi elektrike, ne? Elektrike. Potem delež biogoriva v nafti, ne? Ki tudi mislim, da so te na Češkem so povsem ukinili biogorivo v nafti. Ne? To znižalo ceno goriva, mislim, za 3-5%, nekaj takega. Ne? Uh-huh. In so inštrumenti, ki jih vlada lahko uvede v tem trenutku, jutri, ampak retorika, ki jo slišimo z vlade, je samo kontrola cen. Kontrola cen tako, da bo oni trgovcem povedali, po taki ceni lahko prodajate. Po mojem, treba biti tudi malo bolj previden. Te stvari so malo zavite. Ne? Zdaj, če gledamo ta trg, recimo elektrike. Ne? Na trgu elektrike so cene neverjetno visoke, mi imamo praktično 100% samo oskrbo, s tem, da se pa elektrika naša prodaja v tujino in v tujine se pač uvaža v Slovenijo, ne? In cene so znorele. To samo pomeni, da bojo pač cel svoje to področje pa je v lasti države pri nas, ki to proizvaja in tudi prodajalci so v resnici v lasti države, čeprav se je Golobovo podjetje delalo, da ni, da se je onak višjo plačo izplačeval pa še kaj drugega delo. No. Ampak to samo pomeni, da bojo tam pač veliki dobički, ki so itak spet padejo v roke države. Ne. Ali pa potem visoke plače zaposleni. Zdaj, no, mislim, da Geni ima 6000 evrov poprečno plačo. Dobički bojo zdaj takšni zaradi teh visokih cen, da celo s plačami tega ne moreš pokuriti. Če cen daš takšne, kot jih je imel Golob. Ampak to razlagam, ne, to seveda daje manevrski prostor. Pač država to pobere, slej pride do nje in lahko rešuje na druge načine. Tako da tu pri sami elektriki problem ni katastrofalen. Tu smo vljeli tudi na dobri poziciji kot država, ker imamo lastno proizvodno. Problem je tam, kjer je nimamo. Ne. Nafto v celoti uvažamo z Rusije, še vedno plin tudi. To se je Petrol tudi... Hrane, Petrol je dajal javne izjave pred par meseci, da mi nismo odvisni od Rusije, da ne uvažamo z Rusije, kar je bilo res. Uvažamo z Mađarske, z Hrvaške, z Italije, ampak rusko nafto. To je bilo zvajanje javnosti. Ne. Se, ja. Takrat je bivši premier povedal, da to ravno ni res, tudi zdaj Golob povedal, da to ravno ni res in zdaj malo vemo, ljudje vejo, no, tisto, kar bi morali itak vedeti, da so problemi. In tu so problemi, ne. Tam, kjer mi nimamo lastne produkcije in bojo cene zelo skočile v nebo. Ne. In tam bojo hudi problemi, pravzaprav res hudi nastali šele konec leta, ne, ko bo... Je pa tule še ena globalna zgodba. Jaz bom naredil eno kratko pauzo, bomo nadaljevali to zanimivo debato, zato ker ekonomija pravi, da je treba tudi kaj zaslužiti. Tako da, drage gledalke, dragi gledalci, ostanite z nami. Vrnemo se takoj po kratkih oglasih. Dragi gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v Daj aktualno. Nocoj z Aleksandrom gostiva Petra Jančiča in Mitjo Iršiča. Evo, vračamo se k vroči debati, bili smo v energetski krizi. Zdaj bom poskušal citirati, pa ne bom dobesedno, izjavo premijeja, ki je rekel nekako takole, da vlada dela na teh ukrepih, tako kot je Peter rekel, da si kupujejo čas, ampak da bo nekako tako, najprej se bo podražilo gorivo, pa potem elektrika, hrana, pa na koncu plin in nekako priporoča ljudem, da se na draginjo navadijo. Ja, jaz mislim, če bi to povedal Janez Janša, bi bili drugi dan kolesarji na ulicah že v ponedeljek. To je pač ena taka stvar, ki mislim, da bi pokopala vsakega politika, ko bi to povedal. Isto kot tisto, ko je povedal že pred volitvami na N1, da bo znižal plače. Ampak očitno je za en karton še tako tisti teflonski don, ne, John Gotti, tako je on v Sloveniji. Nič se ga ne prime v tem trenutku. To je pač nespametna izjava za politika, ki to pove, ne da bi ponudil neke konkretne ukrepe. Ne. Moramo povedati, da ko je prejšnja vlada prevzela oblast, še preden so bili oblikovani ukrepi PKP1, je premier, pa tudi ministri so že govorili o konkretnih vsebinskih ukrepih, ki se bojo implementirali. In potem so se res. Ne. Danes pa Golob govori na nek način, kot da se moramo na to navaditi. Ne, kar je res, ne, to sem tudi prej hotel povedati. Ne, del tega je tudi globalna zgodba. Ne, tudi tale Fit for 55, evropski projekt dekarbonizacije, je del tega. Ne, in recimo
Prej smo se pogovarjali, zakaj je nafta tako draga, zakaj je nafta dražja kot bencin. Tudi zaradi tega, ker so bili pritiski na rafinerije ze strani evropske politike, strani okoljevarstvenih organizacij, da se rafinira manj nafte oziroma manj dizla in več bencina, pa več teh biogoriv. In tudi to je del pomanjkanja dizla, ki ga imamo predvsem v Evropski uniji v tem trenutku. V drugih delih sveta ni takšno pomanjkanje. Evropska unija je poseben prostor, kar se tega tiče. In danes bi bila nafta, recimo, če ne bi bilo dobene regulacije, ne, če bi vlada Janeza Janše to kar spustila, v tistem trenutku bi to danes bilo okrog 2,20, 2,30. Bencin bi bil 1,85. In s tem se bomo mogli spopasti jeseni, če ne bo dobenih ukrepov. In zaenkrat, kaj so nam povedali v medijih in kaj nam govori Golob, ja, navaditi se bo treba na draginjo. Ampak jaz ne vem, kako se bo navadil en človek, ki recimo se vozi v Ljubljano, pa ne dobi plačanih potnih stroškov. Jaz mislim, da bo, in takih je kar nekaj v slovenskih zasebnih podjetjih, jaz mislim, da en tak človek bo porabil 55% svoje plače, zato da se bo pripeljal na delovno mesto. In v tem trenutku sem zelo razočaran nad retoriko predsednika vlade in njegovih ministrov. Mislim, da smo v tem trenutku, v takem obdobju, da se še ne zavedamo, kaj nas čaka. Ne? Mislim, nismo pripravljeni na 2,20 za liter goriva, nismo pripravljeni na 2 evra na liter kurilnega olja. In zimska sezona je samo še 3-4 mesece stran. No, to treba povedati, da to realno že zdaj stane, ne? In da to v resnici tudi zdaj že plačujemo, samo ne na medicinskih črpalkah, ampak pač preko proračuna, ker je prejšnja vlada zaradi izjemnega dogajanja na trgu zamrznila cene, potem po volitvah, ko je, so sicer odmrznili, ampak po hudi kritiki gospoda Goloba, da je treba, da pa je to nesprejemljivo, ne? Da je treba še vzdrževati, so potem vrnili to in zdaj do 10. avgusta so cene goriva pač na nekem nivoju ustavljene, te rasti ni, ki je v sosednjih državah, kar ima precejšnje posledice, to pač treba vedeti. Za ljudi so dobre, ljudje zdaj ne čutijo tega pritiska, tudi podjetja nimajo velikih stroškov, prevozniki niso v hudih težavah, cene drugih proizvodov za tega ne rastejo, ne. Ni pa res, da v zadju ni teh stroškov, te stroške bo vse vlada morala plačati. In to sedanja vlada lahko to, kar je Golob takrat zahteval, da Janša naredi, ne, in je Janša pol naredi, bi lahko kadarkoli ukinila, tudi če ta zdaj pa tega ne naredi, ker bi potem pač naletela na ogorčene ljudi, ki pa deloma čutijo neke posledice že, ne, ker vsaj položnice za elektriko so se pa zelo povišale in se še povečujejo, ne, in prej ali slej bo to prišlo ven, ne, in tudi te stroške bo na koncu, ki so zdaj prikriti, ne, ko plačujemo nižjo ceno energentov, bo treba plačati. To ni res, da je zaston. Ne. Ja, ena stvar, ki je Golob napovedal, da se zdaj bo pogajali. Ne. Po vrhu je pa še čas naroden, ne, ker je dejansko, deloma tujci zdaj prihajajo k nam, ker je ugodne, ne, pa smo v času turistične sezone, zdaj bojo vsi z velikanskim veseljem pri nas po ceni tankali. Mi vsi davkoplačevalci bomo pa to Avstrijcem, Nemcem, Švicarjem plačevali. Mačarska je uvedla samo za državljane. Mačare, ne? Ja, no, tako da tu je nekaj dilem in tu bi morala vlada najti neke odgovore. Za zdaj mi je še malo lažje, ker besa ljudi ni, ki ga vidimo v nekaterih drugih državah, recimo v ZDA, v Angliji, ne, ker imajo tudi Nemčiji, ne, ker so ljudje, ne, v velikanskih stiskah celo, kako spok preživeti, tudi zaradi posledičnih rasti že čisto drugih proizvodov, ne, celo v restauracijah se je hrana drastično podražila pa to. Ne. Ja, se to je, kar govorite oba gosta, je zanimivo. Ne, to je treba izpostaviti, ko se mi pogovarjamo o tej inflaciji v Evropi in kako je hudo in kako bojo ta kriza šele nastala. Recimo v Ameriki ta kriza je že. Ne, se pravi, oni imajo rast inflacije, mislim, da najvišjo po letu 1980 ali nekaj tacega, 84. Bencin se je z, ne vem, 1,8 dolarja na galono, je že prek 5 dolarjev na galono, se pravi na 5 litrov, kar je za njih popolnoma nesprejemljivo. Tudi 7 v državi New York, to so že pa evropske cene. In pa v Kaliforniji. Ne? Se pravi, s tem, da se je pri njih izjemno podražila hrana. Ne? Se pravi, tisto, kar v bistvu običajno gospodinstvo, če ga tako vzamemo, najbolj potrebuje. Hrano in prevozno delo. Ne? Se pravi, da lahko služi in da pač živijo ljudje, sej to nekako normalno. In mene samo skrbi, da se bo ta kriza,
ki jo Amerika ta trenutek doživlja, ZDA doživljajo, preslikala. Še zmeri tudi k nam. Ne? In da bo slabše, kot napovedujejo. Vse mi imamo zdaj visoko gospodarsko rast, ki se nekoliko ustavlja, imamo inflacijo, ki se nekoliko pospešuje. Običajno je pozdneje pri nas veliko huje. Ne? Ja. Tudi leta 2008 je bilo in posledica tega je bilo, da smo razporedali skoraj vsa državna podjetja, to so leve vlade pozdneje naredile. Ne? Da, ni več do za razporedati razne energetike. Ki jo pa ne bomo. Ki jo pa ne, skoraj ne smemo, to pa že skoraj strateški interes države. Ja, kriza iz Amerike zmeri udari v Evropo, vse konc konc so to povezana gospodarstva, ampak zdaj smo nekako, rečemo temu, v boljši situaciji, ne strukturno, ampak s tem vedenjem, kot smo bili leta 2008. Ne? 2008 je tista kriza kar presenetla. Zdaj bi se lahko pripravljali, in to je zdaj tista lahko direktna kritika vladi, dejte začeti zdajle takoj delati. Ne? Je že zelo pozno. Ampak počakajmo. Ne? Mi smo se, jaz se spomnim, ko sem bil na zadnje, tu 2019, smo se že pogovarjali o recesiji, ki je tik pred vrati. A ne? Ker tista konjunktura je že kazala neke znake, da bo recesija. Ne? Brez vseh pretresov, ki so se dogajali. Ne? Potem s koronakrizo, pa z krizo mikročipo in potem ukrajinsko vojno in tako naprej. Ne? Te stvari so zdaj po eni strani prihajajočo recesijo malo zamakle, hkrati jo pa naredile veliko hujše. Ne? Ena dodatna škoda oziroma ena dodatna nesreča, ki jo imamo, ne, da imamo v ZDA vlado, ki je že zelo na robu socializma z Joe'em Bidenom. Ne? Po ameriško. Ja, po ameriško. Ja. Recimo, to je recimo ameriški socializm je nekje na ravni evropske socialdemokracije, ne, kar je za Ameriko že kar konkretno levo. Na kak način se je Bidenova vlada lotila tega, je zelo podobno, na kak način napoveduje Golob, ne, za privijanjem cen zasebnih podjetij in tako dalje. Zdaj, v tem trenutku pozitivna stvar je to, da so se končno odzvali tele finančne institucije, ne, FED in Evropska centralna banka Evrope in so začela privijati obrestne mere, ampak krati, ne, bo pa to tudi vplivalo na gospodarsko... posojila tako, za vse ljudi, posojila ki kvajo, kar bo tudi vplivalo na gospodarsko rast, poleg draginje, ki imamo sedaj, ne, in to pomeni, da smo zdaj le tako blizu stagflaciji od 70-ih let, če nismo bili, kot smo danes, ne. Poleg tega imamo socialistično vlado v ZDA, socialistično vlado v Sloveniji in... V Nemčiji. In tudi, no. Jaz bi še nekaj opozoril, ko govorimo o letu 2008, si ni dobro delati iluzij. Ne? Takrat je oblast, finančni minister je bil gospod Križanič, zanikala probleme, trdila, da ni krize, ampak v resnici, to je bila podoba za javnost, če bi rekli, da je kriza, to povzročilo še hujšo krizo. V resnici so točno vedeli, da je kriza. Zato je Križanič, ker je takrat to še lahko, najel za 2 milijardi posojil in jih na vpogled brez obresti položil v največje banke, deloma tudi v tajkunske. In tega denarja nikoli kasneje ni vem dobil in zato nekaj časa te krize s njim je premaknil tisti udarec. Ne? Ni pol vlada razpadla, ni pol naslednja vlada reševala. Ti znar ni bil nikoli vrnjen. Ne? To se je pokazalo, da je to v resnici počelo, to je bilo tudi prikrito. Ne? To je šele računsko sodišče, potem pri revidiranju zaključnega računa razkrilo, pa še to so mediji v glavnem zamolčali, ki sploh nič niso pisali o problemih. Ne? Ampak oblast je pa vedela, da so problemi, zato so reagirali. Ker so enostavno bančniki prišli k ministru in so mu rekli, pogledaj, mi imamo pač milijardo posojil, ki jih podjetja ne vračajo, moramo pa dati v Nemčijo nazaj denar, odkot naj to dobimo. In on si je sposodil in mi je dal denar, pa dajte mojega. Ne? Ja, mislim, da je zadnjič, če verjamemo doktorju Šuštršiču, mislim, da je zadnjič v enem intervjuju povedal, da France Križanič leta 2011 ni vedel, da je kriza, oziroma saj se obnaša, kot da ni kriza. On je hodil trih domov. Ljude, in... ne bilo, ampak to na tak način, ne, da je na ljude denar v tam, kjer so problemi in se je delal, da ni problemo, da je s tem rešil. Ne, in so si domišljali. Sej se spomnite tist znamenite izjave, celo da bomo sposojili Grči zaslužili, ne? Ja. A smo dobili ta dar, ne znam? To pa ne vem. Ampak dvomim, da smo dosti zaslužili, pa ni bil namen, da bi zaslužili, no? Zato je bila smešna. Ni zanj, če je bilo eno poročilo v The Economist, ki je, mislim, da je ta dolg je bil potem odpisan. In, ja, da smo govorili, da bomo zaslužili s tem, mislim, da je celoten dolg bil odpisan. Ja. Se isto je bilo z vlaganjem v NLB, ne? Je tudi Križanič govoril, da se bo ta denar oplemenitil. Ne? Tako.
Težava tega je bila, da so to potem težave bile še dosti večje in da tisto, kar je Šušteršič kasneje delal in izpeljala Alenka Bratušek, je bilo bistveno dražje, kot bi bilo, če bi ukrepali prej. To je pa danes isto lahko težava. Ampak danes saj mislim, da si ne zatiskamo oči, da nismo pred težavami. Mi za tem omizijem ne. Je pa vprašanje, vlada je sposobna sploh reagirati. To pa je problem menjave oblasti v takem času. Celo, če bi bil tam nek izkušen politik, ki že celo življenje dela, bi imel težko nalogo. Zdaj smo pa dobili premijera, ki nima praktično nobenih resnih izkušenj. Razlika med vlado Marjana Šarca pa Janeza Janše je bila zelo očitna pri prevzemu oblasti takrat 5. marca. Jaz se spomnim, kakšen kaos je to bil v tistih časih, ko sem jaz prišel z Kitajske, pa so mi govorili ti NIJZ-evci, da se virus sploh ne more prenašati, če nimaš simptomov. In to so govorili brez vsakih znanstvenih dokazov. Takrat tudi Svetovna zdravstvena organizacija tega ni trdila. Oni so pa to govorili kot znanstven dokaz. So se celo zdravniki znoreli in so imeli v odboru v parlamentu potem izredno sejo za zdravje, ker so bili besni, zakaj, ker so jim rekli, da ne rabijo uporabljati zaščitnih sredstev, da niso potrebna. Nina Pirnat, ki zdaj pride nazaj. To je to zanikanje, ne? Zdravnikom pa seveda ti ne moreš prodati pravljico. Oni so pa točno vedeli, da je to neresnično, da njih ogroža najprej zdravnike. Zato je bil strašen revolt. In zato je bila tudi takšna težava za novo vlado, ki je takrat prevzemala oblast, ker teh zaščitnih sredstev pa dansko sploh ni bilo, ker jih prejšnja vlada ni nabavljala. In potem je zato bila na nek način panika in tisto, kar je pa spretna opozicija, to so pa bili, ko so prišli v opozicijo skupaj z tudi podporniki v medijih, so pa to stisko potem izkoristili in so probali na nabavi teh sredstev zrušiti novo koalicijo, predvsem Počivalška. To je potem tista tarča se zgodila, pa vse to. Če se mi zavedamo, da kriza prihaja in da prihajajo zelo težki resni časi, vseeno nimam občutka, da se vlada zaveda ali pa zelo dobro skrivajo tega. To je pa še ena druga stvar. Jaz recimo vsake toliko časa odprem te mainstream medije, predvsem 14 ur pogledam in mislim, da pred to oddajo sem pogledal in ni politike. V medijih praktično političnega dogajanja, notranje političnega ni. No, danes je zvidel glavni naslov, da je treba že stran spraviti kreka. Na 14 ur, no so že zamejo. Ampak recimo razen teh kadrovskih stvari. To je posredna politika. Ne, razen kadrovskih stvari, ampak ni, jaz se malo šalim, ampak v resnici je res, nekaj je Golob prevzel vlado. Govoril sem o naslovu, ki je bil neverjetno. Jaz to, ko sem to gledal, pa paste, pa to je pa jaz sramota. To pa še v stalinizmu niso delali na tak način. Ampak nimamo več lačnih otrok. Ni več draginje, ni problema nobenega. Benzin ni več drag. Jaz priznam, da zdaj 2 tedna nisem pozorno spremljal politike, ker sem naravno potreboval en tak vdih stran od te slovenske dnevno-politične realnosti. In včeraj, pač, ko smo se dogovorili za oddaje, sem rekel, zdaj pa moram iti nazaj pogledati, kaj se je dogajalo ta teden. In sem šel pogledati nazaj 24 ur, z zamikom. In res, prvih 10 minut ni politike. Otroki se je otapljal, neke poplave v Argentini. Politika, če je bila, je bilo to kadrovanje. No, sicer je težko poročati o čemerkoli. Sve se nič ne delajo takega. Ampak kljub temu, recimo, afer bi bilo dovolj, že kadrovskih afer bi bilo dovolj, da bi bile, če bila desna vlada, bi bile vse na naslovnicah. Obljuba interventnega zakona, Tajpej, ne vem. Draginja, ne da se živeti. No, čeprav to so danes smeli, vsi v bistvu. Tudi skozi ukrepe, ki se je včeraj vlada dogovarjala, na kak način bi so imeli vsi tekste o tem, da kaj se tu obeta, tudi to, da bi lahko bila cena 2,2 evra za liter. Mene to moti, da mediji, teta glavni, interpretirajo, kaj vlada misli. Nek Golob nekaj reče, nek Han nekaj reče, nek minister za zdravje nekaj reče in potem neka medijska hiša, ki spada v ta cvetober, reče, ja, se on je tako mislil, se v bistvu ga moramo razumeti, ker so težke razmere in on zdaj minister ne more narediti zakona interventnega, ker ne ve, koliko točno postle ima. Mislim, če ste se vdaj postle preštele, mislim, da so se v zadnjih 2 letih. To me spominja na ta liberalni moment evropskih medijev pa apologetov islama, kaj se to je zdaj taka podaljšana primerjava, ampak vseeno, recimo, kako je, se veste, ta teroristični val, ki je bil 2015, 2016. Takrat je islamska država
dobesedno povedala, da oni to počnejo zato, ker sovražijo naš liberalni način življenja. Sovražijo, da so ženske svobodne, da se lahko odločijo, s kom bojo poročene, kako bojo oblečene, da se lahko homoseksualci poročajo oziroma sklepajo partnerske zveze. Oni sovražijo naš način življenja, ki je svoboden. In potem so prišli evropski apologeti, tudi iz mainstream medijev, ki so povedali, pa se oni to ne razmišljajo na tak način. Ne. Oni so poškodovani od evropskega kolonializma. In ta moment apologetstva, ne, je v liberalnih medijih zelo, zelo prisoten. In tudi tukaj, ne, gre se za to, da se opravičuje nekaj, kar ni upravičljivo. Ne. Recimo tudi s tem znižanjem plač. Ne. Kako so to sindikati upravičevali? Ne. So rekli, ja, kdo bo pa za fiskus poskrbel? Ja, to ni. Sindikati se ampak to kar nekrat ukvarjajo z stabilnostjo proračuna. Tako to ni naloga sindikata, nekjer na svetu, da bo skrbel za stabilnost fiskusa. Jaz bi bil to še bolj bil previden. No. Zdaj, eno so te ideološke dileme med različnimi civilizacijami pa svetovi. To so stare teme. Ne? Ampak tisto, kamor zdaj mi drvimo, so potencialno izjemne razmere, ko bo cela afriška celina potencialno brez hrane. Pa to na vseh medijih lahko slišite, pa slišimo, pa vemo. Če se ne bojo odprle poti za prevoz žita iz Ukrajine pa Rusije, če bo Črno morje zaprto, pa sicer ne onemogočen ta transport, enostavno ne bo hrane. In drugič imamo to gospodarsko krizo, ki lahko povzroči velike šoke v točno teh državah. Ne. To seveda pomeni, da lahko pride do res hudih migracijskih pritiskov, ne zaradi nekih ideoloških razlogov, z teh razlogov, ker ljudje ne bo imeli kaj za jest, ker bojo cele države spet propadale, prišlo bo do novih vojn, ker se bojo pač borili za to, da bi tisto, kar je, eni dobili ali pa drugi. Ne. In tu lahko imamo velike probleme. Ne. Mi se pa ukvarjamo z vlado, ki je pač rekla, da je treba vse ograje podreti, da ni nobenih problemov ne vidi, ne. Mislim, da ni zelo dalekovidno, no. Jaz ne trdim, da ograja vse probleme reši. To ni res, ne. Je pa včasih... Pa kakšnega olajša, no. Je pa včasih jo razumno postaviti in to se vidi tudi potem, ker ima premepet svojo lastno bajto, ne. Mm-hmm. In najbolj še nima tam brez razloga. A tudi bivši. Tudi bivši. Ja, vsi ja, imamo kakšno ograjo, ki je... Zato, ker včasih je težko imeti toliko policistov, da bi pač tudi celo mejo tam lahko policisti varovali, tudi če imajo najboljša druga tehnična sredstva. Ograja reš drugače velik stvari, ne. Rimski limes je zdržal 150 let. Vprašanje je, kam bo tok šov. Tok deleč mi spoh razmišljamo. Zdaj, če bojo druge države reagirale, pa ne, zdaj, lahko spremljamo te dni neko dramo v Angliji, kjer poskušajo skupino migrantov vrniti v njihovo domovino, pa so zdaj morali ustaviti zaradi Evropskega sodišča, če sem prav razumel, ne, z letalom. Ne. Zdaj, to so ene države, ne, ki na tak način ravnajo. Mađarska je zapre, ne vem, Španija zapre in doseže razsodbo Evropskega sodišča, da lahko množično vračajo begunce. Ne. Pri nas pa smo se pač, Italijani tudi poskušajo ti zapreti, pri nas smo se pa odločili, da bomo v celoti odprli. Ne. To ni težava zgolj za nas. Ne. Sporočilo. To je sporočilo, ki pomeni ogromno beguncev, ki bojo prišli v Bosno, Makedonijo, v Srbijo. Seveda bojo Avstrijci pa Italijani reagirali še bolj, kot so že v preteklosti. Ne? In to za celo regijo pomeni neke težave, pa poleti bo še šlo. Kaj bo pa po zimi, ko bojo vsi ti ljudje obstali? Pa, ne? To smo vsako zimo imeli, če jih bo dosti. Ne? Tam bojo zmrzovali in potem bo nekdo rekel, kdo pa je zdaj kriv, da ti ljudje umirajo. Se je treba spomniti, kdo je kriv. Ne? Tisti, ki je ni gledal. No, ki jih je prodal. Posledice, če ti javno sporočaš, naša meja je odprta, lahko pridete, Evropa je, ne tako rekoč, si vas želi, ne. Ker to je sporočilo, dejansko to sporočajo, jaz sem to bral res, da del vlade, predvsem Levica, ne. Oni danes sporočajo, da lahko vsak sem pride in da Evropa vsakogar, ki pride, mora sprejeti. Ne glede na to, kakšni so razlogi, ne. To je zelo... Nevarno. Mislim, na nek način je tvegano. To je igra levice. Ne? Levica si želi te ljudi, ker to so njihovi prihodnji vodi. Pa jaz ne pravim, da ni treba pomagati, ker so za to tehtne razlogi drugače. Absolutno je treba pomagati. Ne? Imamo recimo primer... Tak na izvoru problema. Ravno kar, ne? Ukrajine. Ne? Se, kar dosti ljudi iz Ukrajine, tudi pri nas, čeprav večinoma hoče iti v bolj bogate države, kot tudi vsi drugi migranti. Se pri nas je lahko pogovarjati, ne?
tudi ko gre za ljudi iz Afrike, ker skor, ali pa z Bližnjega vzhoda, ker si hoče iti nekam drugam in se izvaža. Če se bo ograja iz Hrvaške meje predstavila na italijansko-avstrijsko, bo pa verjetno tukaj ostal, ne? Edino, kar bi se lahko rešil vlado, če smo pošteni, ne, z temi njenimi načrti, da bo ukinila mejni nadzor, ker za to gre pri rušenju ograje, ne, dejansko, je, če bo Hrvaška živ Schengen in bo sama poskrbela za nas. Zakaj smo pa napredovali, da jih bomo blokirali? To je vse tako pavšalno. Mene to moti pri tej vladi in pa pri poročanju medijev, ker je vse kar na pamet in vse bomo kar ko princip brzostrelke naredili. Ja. Ne da se odstraniti ograje, ker je zakon o nalogah in pooblastilih policije, zato ker imamo posebno enoto, ki se je reče, ki je bila zakonom ustanovljena, ki so nadzorniki državne meje. To obstaja. Da, se zakon spremeniš pa. Zakon je treba spremeniti. Organizacijsko strukturo policije je treba spremeniti. Notranje pravilnike je treba spremeniti. Itd. Ne gre to kar tako. In meni je to, mogoče gre najbolj na živce zdaj v zadnjih časih, kar vse bo. In kaj zdaj ugotavljamo? Vse to ugotavljamo. Nič ne bo. No, rekli so, da do novega leta ni bilo rečeno tako in drugače je mogoče vse to narediti. Ampak gremo zdaj le glih. Do novega leta, ko bom raz, pa ne bo noben hodil. Za konec glih tale izziv. V koalicijski pogodbi je napisan velik stvari, ki so škodljive, lahko direktno rečemo. Veliko je kontradiktornih in tako naprej. In že na zaslišanju ministrov smo slišali, da nekako ta koalicijska pogodba ni več. Zdaj prihaja še en drug element. Se pravi, so že sami ugotovili, da tisto, kar so pisali koalicijsko pogodbo, bo težko realizirati, vključno verjetno z ograjem. Nekako so se začeli soočati z realnostjo, ne? Se pravi, to, kar je Aleksander govoril, ti lahko rečeš, jaz bom vse to naredil, ampak ne gre kar tako. In me zanima vajin pogled, ali bo ta vlada ostala levo ideološko in izvajala te ukrepe, ki jih je napovedala od davkov naprej do praktično nacionalizacije, če pretiravam in tako naprej, ali bo jo realnost prisilila, da bo enostavno morala ravnati racionalno? Po moje ne more. Zaradi tega, ker je velik del levega volilnega telesa v Sloveniji niso reveži. Recimo stranko Levico volijo ljudje v najbolj bogatih okrajih v Sloveniji, v Ljubljani pa na Primorskem. In poleg tega, ne, je že tako skoraj ljudska šega, da, ne, da socialisti v Sloveniji imajo dve ali tri nepremičine. Ne, tako, davek na nepremičine do zdaj ni uvedla dobro. In glavni kapitalisti v tej državi so socialisti. Ja. In nobena leva vlada ni zmanjšala obremenitev dela. Ne? Nobena leva vlada ni zmanjšala obremenitev dela in ne obdavčila kapitala, hkrati pa ni sprejela zakon o nepremičinah, ker bi to bil politični samomor za njo. Ne. In zato mislim, da v tem delu je njihova koalicijska pogodba skoraj neuresničljiva. Bolj previden bi pa bil pri progresivni obdavčitvi. Ne? Zato, ker tam pa bom analogno povedal to, kaj je rekel nekdo na Twitterju, ne? Da v Sloveniji obstajajo ljudje, ki nimaš kaj zavzeti, pa ljudje, ki so Sandi Češko, ki imajo svoje finance poskrbljene že v Cipru in na Nizozemskem. Ne? V mestu pa tale srednji sloj, ki je prepuščen na milost in nemilost trenutnim oblastnikom. In ti ljudje pa ne morejo kar takle iti jutri v Avstrijo ali pa v Nemčijo. In tako da pri tej progresivni obdavčitvi pa je neka verjetnost, da se lahko zgodi, ker je nek socialistični moment znotraj slovenske družbe, ki je tako egalitaren, da bi to mogoče celo sprejel. O čem govorimo? Vse progresivno obdavčitev mi imamo. Ampak progresivno, absolutno progresivno obdavčitev na vse premoženje. Dobro, na premoženje. To, jaz mislim, ne bo šlo skozi. Mislim, imamo, ko gre za dohodnino. Ne? Ja. Več imaš, več plačaš. Ja. Zdaj, pri prometnem davku to težko narediš, da bo zdaj v trgovini tist, ki več zasluži, mogo več plačati za kruh, pa za mleko, pa za, ker bi mogo vsakeč pokazati, koliko zasluži. Ampak Peter, to je moment, na katerega igra Levica. Zaradi tega, ker oni tudi pravijo, da pri zdravstvu nimamo progresivne obdavčitve, da vsi plačamo 35, pozabijo pa, koliko na zdravstvo plačamo iz plače, tam pa ne plačamo vsi enako. Enako je tukaj. Ne? In itak že mi imamo progresivno obdavčitve. Deloma je to propaganda. Tako, deloma je to propaganda. Koliko škode povzroči, koliko... Poleg tega, zdaj imate en človek, recimo stanovanje oziroma hišo, en poprečni Slovenec je zgradil hišo v 15 letih za 150 tisoč evrov. Na banki imaš recimo 100 tisoč evrov premoženja, recimo za konca. Ne? In to je 250 tisoč evrov in če bo ta obdavčena 1%, je to 2500 evrov na leto. Ne? To pa je že
kar konkreten delež plače. Recimo ena poprečna plača poprečnemu človeku vzame 10% njegovega premoženja. Če bi na drugi strani znižali obdavčitev plač, ne, za podobno soto, to ne bi bilo tako. Tega niso napovedali. Ne. Oni bi samo jemali, na drugi strani pa ne bi nič zraven dali, pa ne bi optimizirali proračuna. Napovedali so, da bojo to ustavili. Se pravi, olajšava, ki ne bi se zviševala. Ravno obratno. Sicer to ni razbremenitev plač, ampak je pa olajšava višja. Ne. Ampak vseeno, to so rekli, da bojo ustavili, zato ker to ne pelje nikamor. Čeprav zdaj vidimo zadnje dva meseca, da je bil izplen višji. 150 milijonov, pa 90 milijonov zdaj zadnji mesec, pa prejšnji 150 milijonov več se je preneslo noter. Tako da, ne vem, mene skrbi v bistvu res to, kar je gospod Iršič rekel, da, pa gospod Jančič tudi, ne, svojih ne bojo šli zdaj obdavčevati. Ne, se pravi, nepremičnine, recimo, ne, da pa so še en problem, pri nam se tudi ne da. Ne. V Ameriki je lahko tiho predsednik reče, da bojo morali najbolj bogati prispevati več, za višjo obdavčitvijo, da zdaj prispevajo samo 8%, ne, kar je za njega res premalo. Ne. V Sloveniji to ne moreš, ker so ti najbolj bogati že davno odšli iz te države in plačujejo v drugih državah. Vsi smo imeli kandidate oziroma top mene, ki so ne, nastopali za SD, recimo je bil češko njihov frontman, ki ima izvoženo. Imamo dva Loginova, ki sta vse delala v tujini in prodala v tujini. Ne. Imamo celo nekdanjega ministra, gospoda Golobiča, ki je z Ultru bil na Nizozemskem. Zakaj? Zaradi nižje obdavčitve. Ne. V Evropi pač, če ti neka država pretirava, ti ta najbogatejši del pobegne. Tisti nižji ne morajo, ne, pa tisti majhni. Tisti ostanejo tu, ampak teh pa, po mojem, niti ne vem, če hočejo loviti. Tako da tu bo precej težav. No. Jaz mislim, da tu gre tudi za dosti demagogije in da bo dejansko ta vlada, ki se zdaj razglaša za levo, pa socialdemokratsko, ima velike težave, ker je prejšnja vlada ravnala. Politika prejšnje vlade je pravzaprav bila zelo socialdemokratska, zelo leva. In to, in dalje od tega, jaz to ne gre več. Ne gre več. In tu imajo za težavo, ne? Ker so prej bili strašno kritični do prejšnje vlade, kaj pravzaprav ponujajo. Ne? Ja. Kaj pa je tisto, kar oni ponujajo boljše? Ne? In ta prejšnja vlada je, zdaj pustimo, da je bil čas COVID-a in je bilo marsikaj hudo po celi Evropi. Ne? Je bila pa uspešna gospodarsko, brezposelnost se je znižala, stopna revščine se je znižala, neko obilje se je povečalo v družbi. Ne? To bo težko naslednja leta ponoviti. Tako da jaz mislim, da pred to oblastjo, čeprav si bojo podredili mnoge podsisteme, nekatere si že, verjetno še bolj tudi medijskega, ne bojo lahki časi. Celo tisti mediji, ki se jim bodo podredili in bojo čez čas povzročali težave, ker enostavno je to logika stvari takšna. Ne, ne moreš nikoli ustaviti razuma. Ja, če bi lahko bi rekli, revolucija gre čez želodec, ne, lačni ljudje bojo. Ampak res to, kar je bo zelo rečeno, ne, meni je zanimivo, ker vedno, ko berem ali pa smo brali te socialistične parole, gradimo lepši svet, dajemo delovnemu ljudstvu, ne, in pa človek pomisla in ja, zadnje dve leti sta bili tako, ne, gradili smo boljši svet, infrastrukturnih projektov je bilo nebroj, potem se je ljudem dajalo, dela je bilo za vse dovolj, vsako delo je bilo častno, vsako delo, plače so šle gor, penzije so šle gor, ne, in je res zanimivo, en moj kolega, ki je zaprisežen marksist, je rekel, lej, jaz bom Janša volil, ne, ker je najbliže mojemu idealu marksista, ne, se pravi, ta vlada bila zato, ker daje ljudem, ker je res socialističen. Ja, bo pa še dobro, da smo tudi svobodni. Zdaj pa to, ne, kar je rekel, kar si ti preuprašal, ne, zanimivo, a bo ta vlada leva, ne, ali bo drugačna. Vlada bo leva. Vlada bo tranzicijsko leva. Oni bojo poskrbeli za svoje pozicije, po mojem mnenju, poskrbeli za svoje omrežja, poskrbeli, da imajo nadzor v sistemih, ki so ključi oblasti, se pravi mediji, pravosodje in šolstvo. Energetika. Dobro, to je že... Ne, pa se to že vse imajo, to ne morajo več. No, ampak je treba utrditi, ne, ker zdaj treba pač dobiti sezname, kdo je kam prišel. Ne. Kar se tiče pa propagande, bojo pa ultralevi. Ne. Ampak zdaj, med tem, kaj bojo oni dejansko naredili in med tem, kaj bojo oni govorili, pa jaz mislim, da bo en tak velik razkorak. Mislim, ker ne moreš ti reči, zapisati v koalicijsko pogodbo, reči, ukinili bomo dvoživke in nastaviti ministra, ki je dvoživka. In ki gre popoldne delati k bitencu na privat ordinacijo 20%. Tega pač ne moreš delati. To je laganje ljudem direktno. Ne moreš tam imeti nekoga za ministra za gospodarstvo, ki ima svojo firmo in reči, mi bomo vse nacionalizirali in pol ministra reče, no, ne, vse ne bomo, ne.
Ampak nič se ne bo spremenilo, ne? Mislim, da je nekdo odvajal to rekel, dokler ljudje ne bodo začutili to na denarnici. Da, ja, ja, to je res. Ampak jaz to vidim predvsem en moment, ki se je potem zgodil tudi Šarčevi vladi. Ne? V enem trenutku je Levica tako izsiljevala, pač, da je zahtevala tale ukinitev dopolnilnega zavarovanja in potem ta minister za finance je bil toliko pri sebi, da je videl, da to ne gre in je odstopil. Ne? In to se bo zdaj nekaj se bo moglo zgoditi, ker tu so še pa druge stvari poleg ukinitve dodatnega zavarovanja, ki so oni obljubili in ki se ne bojo dale izvesti, če ne bodo pobrali točno vseh davkov, ki so jih napovedali. Kar pa smo že prej povedali, da bo skoraj nemogoče. Ne? Problem tam ni bila Levica. Ne? Levica je bila relativno obrobna stranka. Problem je bil v tem, da je tedanji premier svoje poslance zapeljal za Levico, da so uzakonjali način odprave tega prispevka, ki je bil samomor za državo. Tako. Ker niso tega nadomestili. Pol so nadomestili sicer z nekim drugim prispevkom, s katerim bi se pa bistveno manj denarja zbralo. In ne, potem so eni hteli imeti jamstvo državnega proračuna, ki pa ne more kar tak jamstva prezeti. Tudi zdravstveni minister je odstopil, ker on pa je videl, da se z drugih razlogov ne bo šlo. Skratka, naredili so si strašno šlamastiko sami. Vlada si je naredila. Ne. Ti, ko gre, zdaj, matematike ne moreš glufati. Ne, če imaš avto, pa če delaš mimo zakonitosti, ti pač motor ne bo delal ali pa bremze ne bojo prijeli in bo nekdo umrl. Isto velja tudi, ko gre za upravljanje države. Neumnosti ne moreš početi. Samo upam, da se takšne stvari ne bodo zgodile zdaj. No takrat je zaradi tega na koncu padla vlada. Ne zaradi nekega izsiljevanja Levice. Levica je pač imela svoje legitimne interese, res pa je, da tega niso dobro premislili. In so zato celo vlado vsi skupaj zapeljali strašne probleme in ker jih predsednik ni znal odpravljati, reševati, mu je na koncu vse razpadlo, ker pač so pa spodaj tisti, ki so pa bili odgovorni, recimo finančni ministri, videli, da to ne gre. Povrh vsega pa se samo spomnimo, v kakšnem času so to počeli. Oni so hteli osiromašiti zdravstveni sistem zaradi slabo premišljene reforme, da bi bilo tam bistveno manj denarja, ko je udarjala epidemija COVID-a. Yeah. Norost. Namesto bi se ukvarjali, kako bi rešili probleme, ne, se odzvali na to, kar se je pripravljalo, čeprav še takrat se ga ni bilo mogoče dejan zvedeti, no, ampak pol pa je prišlo. No, in, ne, namesto bi se ukvarjali s to neumnostjo. V Sloveniji še zdaleč nimamo epidemije. Ni naperna. 2 dni pred razglasitvijo epidemije. No, res je, da tam januarja... je bil to, ne? Sredi januarja, ko so... Ukinjene prispevka je bilo pa leto, ja, konc leta ja. Prej. Ja, ampak je tudi govorimo res... Govorimo o tem, da to zanikanje je šlo praktično do par dni pred dejansko razglasitvijo. Odstop je bil posledica, je bil pa konc januarja. Ja, takrat se pa je že malo pokazalo, da nismo pa vedeli, da bo tako hitro poletelo v Slovenijo. Jaz sem takrat bil na Kitajskem, niti na Kitajskem še niso dobro vedeli. Ne. Govorilo se o neki novi gripi in komaj, mislim, da 23. januarja, ko je Šarčeva vlada že odstopila, se je komaj začela tale globalna debata, da pa je pač neka bolezen, ki bo najbrž resna, ne, in bo najbrž nova epidemija, kot je bila SARS. Tako da... Takrat, nekaj se je pripravljalo, to je res, ne, ampak, ampak v tistem času, ne, je to bila še zadnja briga. Mislim, zaradi tega ni Šarčeva vlada odstopila. Šarčeva vlada odstopila zaradi tega, ker minister za finance je ugotovil, da ne bo šlo. Kaj se pa zdaj zgodilo? Zdaj pa je ta stranka, ki je to zahtevala, je zdaj v vladi. Poleg te zahteve so še pa druge znanstveno-fantastične zahteve. O gradnji stanovanj, o teh specialistih za vse, o... Ampak ob dveh mandatih, to je vse do 2030, to ni zdaj. Problem je v tem, da to niso zahteve Levice, ker se s tem strinjajo vsi tri koalicijski. SD je isto govoril, Golob je isto govoril, ukinitev dvoživk. To mislim, da je bil celo slogan SD-ja, ne Levice. Ne? Pa danes minister natanko ve, da to pomeni razpad sistema. Ampak je pa to zanimivo, kak je bila ta progresija, ne? Novih obrazov. Recimo, Miro Cerar se še s tem ni strinjal. Ne? Pa na začetku Marjan Šarec še tudi ne. To je šlo, stranka Levice je imela tako homogeno, enotno politiko že odkar je v parlamentu 2014. Oni so skozi isto govorili. Ne? Progresija teh levih strank do tega, da zdaj govorijo iste socialistične enovrstičnice kot Levica, je pa trajala 8 let. In komaj z Golobom, pa že prej, okay, že prej za Šarcem, pa komaj za Golobom so pa povsem prevzeli tako retoriko Levice, kot tudi ukrepe, ki jih želijo sprejeti. Ne? In to, jaz mislim, da taka vlada, ne glede na to, kakšna večina ima v parlamentu,
ne bo mogla efektivno vladati. Ne, mogoče treba še to reči, da ta, če pogledamo ta prispevek, o katerem se pogovarjamo, ne, vsi to plačujemo v enakem znesku, ne, ta prispevek je v resnici eno največjih sramotljivih vlad. Ne. Oni so ga v resnici uvedli še v času Drnovška kot nekaj poštenega. Kot prispevek za dodatno, tisto, kar ni nujno, dopolnilno zavarovanje. Ne. Da se pošalim, ne, če greš na kavo, ne, to je dopolnilno. Če hočeš imeti luksuzno sobo na mesto, da sta dva ali pa štirje v sobi, da si sam, to pa malo doplačaš. Ne, to je bilo mišljeno in zato so to naredili in to je pošteno. Zakaj bi mogli za kavo različno plačevati, ne, tisti, ki so bogatejši, štirikrat več, tisti, ki so za isto kavo, ki ti jo ista skuha. Ne. To je bilo pošteno. Potem so pa sami to spremenili, ker jim je zmanjkovalo denarja v zdravstvenem sistemu, da so ta prispevek vse bolj višali in dali vse več obveznih prvin v to. Ne. Dan zobu zdravstvo spokaj ni mogoče, če nisi dodatno zavarovan, pa skoraj nič drugega. In je to dejansko postalo obvezno zavarovanje, s katerim pokrivajo lukne v sistemu, s katerega so zadosti denarja črpali, ki ga niso znali urejati, ki je bil vedno koruptivn, kot so vsi državni, paradržavni sistemi. Vse to je bil problem socializma. Ne? Problem socializma je bil, vsi so se hvalili, da je super, deluje to državno zdravstvo, pa državni podsistemi, ampak vedno je bil problem v njem, da se je na veliko kradlo, podjetniki, dobavitli, pa vsi ostali. Ne? Tega problema je v, tam, kjer imaš zasebnike, recimo v ZDA, ki je čist drug sistem v Evropi, ne, ker imajo tudi javno zdravstvo dost manj, ker ti sam sebi ne dovolijo kraft. Ne boš sam sebi kradil, ja, seveda. Ti bo tam, ne boš pa pazil, ali boš nabavil material po trikratni ceni ali po enkratni, ker daš iz svojega žepa. Ne. In, ne, tu je ta spor. Ne. Ko, dejmo za konec še preskočiti na eno temo, smo že odprli. Dve pismi v zvezi z Ukrajino. En pod enim podpisana dva bivša predsednika Republike Kučan Turk, po drugim pa zelo ideološko tudi raznovrstna skupina. Yeah. Zdaj, Golob je nekako rekel, da bojo to debatirali v državnem zboru, ampak čist tako, za konec me zanima vajna ocena, v katero smer se bo to obrnilo, ali bomo šli v prorusko zadevo, ali bo dejansko zmagal ta racionalno, to racionalno pismo, ki v bistvu mislim, da v zadnjih 20 letih ni primera, da bi se tako različni, ideološko različni, različno usmerjeni ljudje podpisali pod eno zadevo. Ne? Ja. Jaz mislim, da za srcem bi ta koalicija šla v smer Rusije. Za razumom pa jo bo Evropska unija prisilila, da bo šla v smer evropskih integracij, ki je homogeno na strani Ukrajine, ne? In tudi tega, da se pošila orožje Ukrajini. Ne? Zdaj, jaz sem se ravno danes pogovarjal z eno funkcionarko iz bivše vlade, ne, in smo malo debatirali o tem, kaj ti dve pismi pomenita. Ne. Po njenem mnenju je zdaj to nekakšen obračun Golobiča z Kučanom in temi njegovimi old boysi, ne, z tem njegovim starim omrežjem, ne, in da so s tem zdaj prek Goloba resnično prevzeli oblast, ki jo je prej odzadaj imel Kučan. Ne. Po moje pa, jaz mislim, da so tile stari fantje še vedno dovolj pretkani. Jaz mislim, da je bilo ta pismo neka diverzija, ne? da je zdaj dalo Golobu neko istočnico, ne? Ker moramo priznati, ne? Veliko njegovih voljivcev je proruskih. To je treba priznati, ne? Ker tale gibanje svoboda je v osnovi njihova premisa, kaj je ta svoboda? Se je svoboda proti COVID ukrepom, svoboda proti cepljenju. Ne? In ta struja je zelo povezana z rusofilijo. To je treba priznati. Ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi, po Ameriki. In jaz mislim, da so s tem tile strici iz ozadja, sporedni mehanizma, kako jim lahko rečemo, so dali nek vzvod Golobu, da se priključi bolj zmerni frakciji levičarjev. A ne? Da jim povejo, ne? A tukaj še vedno obstaja znotraj levice tale del, a ne? Ampak tu pa so še drugi zmerni levičari z Golobičem, pa tem z Lisjakom Gabrielčičem, ki pa so kljub temu bojo podprli tole evropsko homogeno pot pošiljanja orožja v Ukrajino. In jaz mislim, da to je vzadaj neka dvojna igra. Jaz mislim, da je za prvi resen spopad v znotraj nove vlade, kdo pravzaprav vlada in da sta obe te skupini v vladi zelo močni. Deloma smo ta spopad lahko videli ali pa njegove zasnove že v preteklosti, ne? Recimo na teh protestih smeli smo enkrat ene, ki so bile v podporu Ukrajini, ampak predtem so bile eni protesti za mir
in proti NATO, ker so čist naravno protestirali proti NATO. Ne? Zdaj se izstopi z NATO in tako rekoč za Rusijo. Zdaj, tisto, kar mogoče nismo dovolj omenili, je tu, da gre za neko, tudi neko tradicionalno navezanost dela slovenske politike z Moskvo in z Rusijo, za izjemno dobre odnose, ki so tudi osebni, ki so tudi poslovni. Vrh ruski je bil pogosto na obiskih Sloveniji pri pač delu naše elite, pravosodne, sodne in politične, Kučan, Škrabec, to je znano, to ni nobena skrivnost. No? In na nek način mi je deloma Slovenija, deloma Sloveniji podobnim sentimentom, pa so podobne težave, kot ima Srbija. Ja. Ja, pa tudi mogoče Belorusija. Ne, to pač mi smo v tem. Nekaj refleksa je v Sloveniji ostalo tudi iz časov socializma in del populacije se boji Rusije, ker se zavedajo, kaj je nekoč pomenilo, če je Rusija kaj takega naredila. Ne. Zato se nekoč Čehi niso nič upirali, ker to bila norost, če bi se uprli, ker bi jih uničili. Ne. In vse to je treba videti. Zdaj, tisto, kar je meni zanimivo, pa je to, da je prišlo do upora pravzaprav tudi dejansko, to, ko si bil omenil gospoda Golobiča, ne, pa gospoda Gantarja, tudi med nekdanjimi vrhunskimi politiki iz okolja Janeza Drnovška, ki pa je v resnici proti Kučanu nekoč državo peljal v NATO pa v Evropsko unijo kot premier. To ni res, da sta ona dva takrat bila skupaj. Kučan ni bil, Drnovšek ni bil Kučanova linija, on je zmagal že, da je prišel Beograd proti Bulcu, proti uradnemu, in takrat je neko to, kako bi rekel, nezaupanje med njima raslo in Drnovšek je skušal zgraditi lastno oblast instrumentari proti temu, ki je vedel, da ni njegov, da je Kučanov. Ne? In je se takrat povezal z desnico, ne, ki je tudi podpirala vstop v Evropo, v EU in so to, jaz mislim, da so državo genialno odločitev izpeljali do danes, ampak ta zamera pa tli in tli tudi v delu slovenske, tudi v delu slovenske države in imamo jo danes v vladi. Ne? Vse Levica je tipična stranka, ki je, kako bi rekel, popolnoma proruska, dajmo se. In za drugi smo pa poslovno tudi mi, če pogledamo realistično, na Rusijo zelo vezani. Ne? In zdaj, realno gledano, se imamo premiera, ki vodi, ki je vodil podjetje, ki prodaja ruski plin. To pač je dejstvo, Nova Elektrika. Vsa ta leta se je sam s tem hvalil. No? In gotovo ima neko znanje. Imamo drugo velikansko podjetje, je Petrol, ki je v celoti odvisno od spet dobav tega ruskega plina. Tu je dosti povezal. Ne? Že pred volitvami sem jaz pogosto gledal, kako je direktorica Petrola, ki je prej bila finančnica SIA, ki je v ruski lasti, ne? V tam je prišla na vrh Petrola, ne? Potovala v Srbijo, da je reševala probleme dovoza ruskega plina, potem je potovala v Petrograd, kjer se je srečala z mimogrede članom izvršnega odbora FIFA pri Čeferinu, ki vodi njihovo nogometno zvezo, je pa hkrati šef giganta njihovega, ki prodaja nafto, ne? To Gazprom, ne? To so te močne povezave, ki so na vseh ravneh. Spomnim se tistega obiska našega generalnega tožilca, tik pred napadom na Ukrajino, ki je šel na obletnico njihovega tožilstva, ne? In podpisal nek sporazum. Podpisali so tudi nek sporazum, tam je bil sprejem tudi pri Putinu, ne? To je seveda bila manifestacija neke totalitarne države, ki preko teh tožilcev je seveda obračunavala z vsemi nasprotniki tega ravnanja, tudi zdaj, ne? Pri kongresu Ukrajini, ne zgolj Navalneja, ker je velik problem. Ne? Ampak on niti nima slabe vesti do konca. Za večino medijev v Sloveniji njegov obisk sploh ni bil problematičen. Problematično je, če je kak medij o tem pisal. In še več, tist, kar nisem mogel verjeti, na Seolu smo to odsprli, ne smo povedali, da je pa to res čudno, da v tem času gre, ker še posebej zato, ker je ta generalni tožilec, s katerim se dobi na spisku nezaželenih oseb v Evropski uniji, ne, so nas napadli tudi iz tožilstva, da kako si drznemo vsa vprašanja postavljati, da je to napad na tožilstvo, paste. Institucijo. Ja, državno institucijo, da je to tako rekoč, ne, skoraj smo postali notranji sovražnik. Nek element Zahoda, ki tukaj povzroča kontrarevolucijo. Mislim, to me je začelo spominjati na prejšnji čas. Se ponavljajo. Res pa, da se je pol spavljalo, da ni bilo kaj hujšega. Ja, spoštovana gospoda, bom dal, čas je potekel, tako da Aleksander prosim zaključi. Jaz bi samo tole še zelo, zelo nakratko povedal. No, jaz pa tudi osebno mislim, da Slovenija ne bo
da je lahko v preteklosti si to privošila, ko so bile razmere nekoliko bolj... Svobodne? Ne, nejasne. V tem, v tej agresiji, v tem brutalnem napadu, genocidu, zločinom proti človečnosti, jaz mislim, da tudi te naši rusofili ne bojo odkrito podpirali Rusije. Da pa, mogoče, bomo videli neko umiritev, kot ste oba rekla, v neko bolj zmerno levico, češ prizadevajmo si za mir, pa tako naprej, ne, se to je tudi bilo nekako znanjeno. Ja, jaz ne verjamem, da je v interesu tudi te elite, kljub temu, da ima močne gospodarske vezi z Rusijo, da zgubi podporo Zahoda, ker definitivno v civilizacijskem okviru mitja spadamo. In tudi, če se na konc dneva vprašamo vse slovenske zgodovine, kdaj je Rusija kaj naredila za nas? Nikoli nič. Tako da, to bi bilo moje mnenje za konec, no, da res izobrazila je naše dvomim razen tega. No, ja, pa tudi naciste je izobrazila, ne? Tako da dvomim, da bomo šli v neko brutalno smislo, je kdaj bilo kaj koristega. To vizijo pa treba tudi videti. Da, jaz ne smemo biti reči črno-beli. Jaz bi samo to rekel, da smo lahko veseli, da smo del evropskih in euroatlantskih integracij. In mislim, da nas bo to rešilo. Tudi pri tole skrajno levo vlado. To je zaključek. Rešeni bomo, rešila nas bo Evropa, rešil nas bo NATO. Spoštovana gosta, hvala lepa za... udeležbo v tej debati. Dragi gledalke, dragi gledalci, to je bilo za danes to. Ostanite na našem kanalu, še veliko zanimivih stvari sledi, tako da lahko noč zaenkrat.